Projekt SVLO spodbujanje vključevanja mladih s posebnimi potrebami v lokalna okolja smo napisali na začetku leta 2017, ga prijavili in začeli izvajati v drugi polovici istega leta. Namenjen je sodobnim oblikam usposabljanja in izobraževanja mladih za približevanje trgu dela. Najprej so bile na vrsti nove ideje in nove zamisli o inkluziji otrok s posebnimi potrebami, o egalitarnih simbolizacijah življenja s posebnimi potrebami, o družbeni pravičnosti in enakih možnostih, o delu, hendikepu in družbi, o deinstitucionalizaciji, o skupnostni skrbi in kajpak o približevanju trgu dela. Projekt smo vpeli v smernice nove generacije, v vizije prihodnjega življenja ljudi s posebnimi potrebami v Evropski skupnosti. To so smernice za socialne inovacije, za prehajanje v zeleno in digitalno gospodarstvo, za ustvarjanje novih socialnih partnerjev in novih mrež. Sledile so dejavnosti v šolskem letu 2017-2018. Izdelali smo skupni logotip. Odprli smo odprti prostor za izvajanje novih modulov, novih načinov razmišljanja in učenja, za večji socialni in kulturni kapital, za nove kompetence. Posvečali smo se psihologiji in filozofiji pravičnosti. Usposabljali smo se v delavnicah za socialno podjetništvo, za razumevanje zagonskih podjetij. Sodelovali smo na mednarodnih konferencah in organizirali prvo svojo konferenco. Bilo je maja 2018. Njen naslov je Egalitarne simbolizacije življenja s posebnimi potrebami. Razmišljali smo o institucionalnih rutinah in kako jih premagovati, kako razvijati nove rutine za opolnomočenje, o tem, zakaj primanjkuje prilagojenih delovnih mest v običajnih okoljih. Organizirali smo predavanja v lokalnem okolju, da bi širili spoznanja in vednost o skupnostni skrbi, o inkluziji in o enakosti. Izdelovali smo poslovne načrte za dejavnosti, s katerimi bi se mladi lahko uveljavljali kot dobri delavci, spretni izdelovalci in prijazni ljudje. Izvajali smo še več delavnic, nastajali so izdelki in izvajali smo storitve. Najeli smo prostore in ustvarili učno stanovanje. Opremili smo ga za neodvisno življenje mladih, za deinstitucionalizacijo. Kaj smo delali v njem? Poglejte.
V novem šolskem letu, v šolskem letu 2018-19, smo k sodelovanju pritegnili nove partnerje. Učili smo se novih veščin in spretnosti. Nastopali smo v javnosti, da nas slišijo, da povemo, kdo smo in da nas vidijo. Pogovarjali smo se o družbi, zakaj nismo vsi enaki, o hendikepu, zakaj so nekateri ljudje izključeni, kaj to pomeni. Za en dan smo prijateljsko prevzeli vodenje trgovine. Pokazali smo, kaj zmoremo, kaj znamo in kako dobri smo. Sodelovali smo na mednarodnem sejmu učnih podjetij, da bi bili navzoči, da bi nas videli kot zaklade drugačnosti. Delali smo v slikarskem ateljeju. Učili smo se vnovič novih spretnosti in veščin za še boljše izdelke, za ustvarjalnost in za umetnost, za fotografijo. Preizkusili smo se tudi v gledališču za otroke. Ustvarjali smo svoje predstave. Decembra 2018 smo organizirali še drugo konferenco. Smo v šolskem letu 2019-2020. Decembra 2019 smo organizirali še tretjo konferenco z naslovom Hendikep, družbena pravičnost in enake možnosti. Učili smo se na realnih delovnih mestih za kompetence in za medgeneracijsko solidarnost. Delali smo na daljavo. V šolskem letu 2020-2021 smo nadaljevali z dejavnostmi za enak dostop učencev in dijakov s posebnimi potrebami na trg dela in kapitala. V učnem stanovanju smo odprli galerijo z izdelki dijakov. K sodelovanju smo povabili lokalne umetnike in nekdanje dijake Ciriusa. Bili smo del zemljevida, še vedno smo delali na daljavo. Decembra 2020 smo organizirali konferenco o enakem dostopu, na daljavo seveda. V šolskem letu 2021-2022 smo delali v šolski trgovinici. Organizirali in izvedli smo dobrodelno akcijo za otroke s posebnimi potrebami. Preizkusili smo se v novih delavnicah in organizirali smo 5. letno konferenco z naslovom Mladi s posebnimi potrebami v sodobnem svetu. S projektom smo ustvarili mreže partnerjev in realne pogoje za dodatno usposabljanje mladih in za približevanje trgu dela, tako kot smo se zavezali leta 2017.